Vladimir Romanovič, lepo zdrav. Veseli nas, da ste si vzeli čas za nekaj odgovorov na vprašanja samega Sport kluba. Ste ambasador projekta Junior NBA League, Junior NBA Camp. Kaj vam to pomeni? To je dodatna izkušnja, ne samo za vas kot ambasadore, verjetno tudi za same otroke, ki se družijo z vami, ki vas lahko kaj vprašajo, dobijo kakšne odgovore z vaše strani. A pre svega hvala. Što ste me pozvali u vašu. Predvsem hvala za vabilo u vašu oddaju. Junior NBA Liga. Junior NBA Liga je program, ki se je začel 2014. Leta z idejo, da se združi igralce iz različnih držav, kot je to potekalo v nekdani državi u šolskem sistemu. Nekada u bivšoj Jugoslaviji postojalo u školskom sistemu takmičenje između škola. I mislim da je program Mislim, da je program naletel na odličen odziv v samem začetku. Trenutno se je 20 držav priključilo programu. V nekaterih državah v sklopu programa poteka tudi več tekmovanj, niti ne vem točno koliko. Kar se tiče samega programa in otrok, ki sodelujejo, njihovo število je ogromno in močno upam, da nekateri otroci, ki se niso nikdar nameravali ukvarjati s košarko, zahvaljujoč temu programu začnejo z igranjem košarke. Imajo ime Miami Heat, Boston Celtics, Chicago Bulls. Tudi to prav gotovo doda nekaj na tale celoten projekt. Kako se vam zdi, ko vam se vam zdi tale ideja o samem projektu v smislu sistema, ki je zelo podoben ligi NBA? Se pravi, imamo draft in potem dve konferenciji, 30 šol, ki vključuje v tem sistemu. Mislim, da je cel koncept urađen. Mislim, da je cel koncept narejen na najboljši možni način. Pred 10, 20, 30 leti niso obstajala družbena omrežja. Spremljati ligo NBA je bilo tako rekoč nemogoče. Vsi vemo, da na našem prostoru skoraj nihče ni imel pravic za prenose tekem lige NBA, tako da danes imajo otroci že igralca, ki mu sledijo, ekipo, ki im je najljubša. Igrača v NBA, ko ga prate, neko ekipu koja mi je omiljena i sama činjenica da... Že samo dejstvo da lahko nosi odres NBA ekipe govori o tem koliko im to pomeni. Mi, ki smo odrasli s gledanjem lige NBA, ja sem imel to srečo in sem v NBA tudi igral, poznamo veličino in težo takšnega dresa. Znamo težino tog dresa i mislim da... Vsi morajo biti hvaležni, da lahko oblečajo ta dres. Kako se spominjate Vladimirja Romanoviča kot otroka, ki je bil star 13 let, takrat že igral resno košarko? Vladimir Radmanovič 13 leti ni igral košarke. S košarko sem začel pri 14 letih. Kot otrok sem igral nogomet, treniral sem tudi atletiko. S košarko sem začel ravno preko šolskega sistema, ko me je v ekipo poklical učitelj športne vzgoje v 7. razredu osnovne šole. Čisto jedno školsko takmičenje, na kojem pozval nastavnik fizičkog vaspitanja tada. V 7. razredu osnovne škole. Kaj ste pred odhodom na draft, na prijavo na draft, vedeli o ligi NBA? Kako ste jo takrat sprejmeli? Če ste jo sprejmeli? Pa ja sem za vreme drafta bil v New Yorku. V času nabora sem bil v New Yorku. Sem kot evropski igralec moral narediti veliko zasebnih treningov pri različnih ekipah. Takoj po sezoni v Evropi sem odšel v Združene države Amerike in opravil približno 12-13 treningov z ekipami iz NBA-ja. Zato sem ozdal v Združenih državah Amerike tudi med naborom in to je bila zelo lepa izkušnja. Bili ste kot 12. izbor, 12. pik, pred vami je bil iz Evrope samo Pau Gasol. Pa jeste, Pau in jaz smo bili onako... Res je, s Pauom sva bila velika rivala. Kasneje sva tudi igrala skupaj in sva imela priložnost nekoliko ublažiti to rivalstvo. Imel sem veliko sreče tistega leta, že samo prijavo na nabor. Malo trenerjev in skauto je prihajalo takrat v Evropo, zato sem s treningi pri ekipah skušal priti zraven. Je dolazilo v tom trenutku v Srbiju, da gleda igrače i kažem, ja sam u principu na tim nekim privatnim trenizima koje sam odradio za ekipe pokušao se nametnem što više. Kot igralec, ki ni bil na zemljevidu ekip v tistem času in na koncu je uspelo vendarle biti izbran kot 12. izbor. Kot zdaj pravimo, pogosto metali za tri točke. Kje ste bolj uživali? Ko ste igrali pri Seattlu z 12, 15 točkami na tekmo ali kasneje, ko ste igrali za Los Angeles Lakers in bili na nek način v timu, v ekipi, kjer se je vse vrtelo okrog enega superzvezdnika Kobeja Bryanta?
Znaš kako, sve ima neku svoju čar. Veste kaj, vsaka stvar ima svoj čar. Ko si igralec, ki zadeva in ima več metov na tekmo in ko je tekma bolj odvisna od tebe, je to za igralca dobro. A dejstvo je, da ko je zaigraš za ekipo, ki se bori za naslov, in v bilo katero mesto, dvorano prideš, je ta popolnoma razprodana ravno zaradi igralca, ki ste ga prej omenili. To ima absolutno težo, ki je zelo težko primerjati s čimerkoli. Težinu koju je vrlo teško osporiti i meni izuzetna čast i zadovoljstvo. Veliko čast mi je bilo igrati za Lakers-e, ker sem tam se ogromno naučil o ligi in o delovanju različnih klubov. Takrat so bili Lakers-i najboljši klub, imeli smo vse pogoje, ogromno število medijev spremlja tekme in se pogovarjajo z igralci. Za razliko od, na primer, Charlotte-a, kjer se dva ali trije novinari prikradejo v sočilnico in pred tekmo se pogovarjajo s košarkari. Jednog Charlotte, u kome sam igrao, gde pre utakmice u slačionicu uđu dva, tri novinara, ako malo se pršunjaju i odu. Dok i u Lakersima konstantno... Pri Lakersih je vedno napetost in to igralce drži pod pritiskom. Nekdje držalo sve igrače u tom visokom ritmu. Pomeni to da je bilo tudi najteže igrati za Los Angeles Lakers-e? Pa jeste, dosta teško, veliki pritisak. Res je, bilo je veliko pritiska in bilo je težko igrati za Lakers-e. Veliko je pritiska na igralce. To je bila ekipa, od katere se je vedno pričakovalo veliko. Bili smo potencialni kandidati za osvajanje naslova. Tudi od vseh nas, ki smo prišli v Lakers-e, se je veliko pričakovalo. Na koncu koncev pa je to košarka in zato jo igramo in v njej uživamo. Brez napetosti in ostalega, kar spada zraven, ne bi bilo smisla igrati. Bez te tenzije, bez toga ne bi imao ni smisla igrati. Zdaj je trener Lakersov Luke Walton. Bila sta soigralca tri sezone takrat pri Lakersih. Je še takrat izgledalo, da bo dober trener NBA tima? Pa Luke, da, on je uvek imao ta... Luke je vedno kazal interes do trenerstva. Tudi na igrišču je vedno kazal, da je odličen vodja. Tudi v igri je načeloma igral na položaju trojke, torej krila. Spomnim se, leta 2011-2012 je odšel v Memphis na univerzo, da postane pomočnik trenerja in zelo sem vesel, da je Luke zdaj glavni trener pri Lakersih in upam, da bo spremenil trenutno podobo Lakersov. Godine onekad je bil lockout 2011-2012. On je otišao u Memphis na univerzitet da bude pomoćni trener. Znači, on je već tada planirao da postane trener i meni je izuzetno drago što je Luke sada trener Lakersa i ja se nadam da će ova slika koju Lakersi imaju malo da se popravi u budućnosti. Eno izmed interesantnih vprašanj je tudi, zakaj Vladimir Radmanović po karijeri igralca ni ostal v košarkarskem svetu nekoliko bolj vključen, ni odšel v menedžerske vode, ni odšel v trenerske vode. Na kakšen način se, če se še vedno bavite s košarko oziroma kaj je Vladimir Radmanović si zaželel početi po karijeri? Pa jaz sem, kad sem završil karijere, odločil malo, da... Jaz sem se po koncu karijere odločil, da naredim premor, da se distanciram od vsega skupaj. Junior NBA program, moja ambasadorska vloga, sta me vrnila v košarko, kljub temu, da nisem bil takoj zainteresiran za sodelovanje. Razlog, zašto se ne bavim nisačim vezano za košarku, zato što... Nisem še povsem pripravljen, da se 100% vrnem k košarki, a mislim, da bom to naredil v prihodnosti. Košarka stvar, ki jo znam in poznam najboljše in škoda bi bilo, da bi ob tem iskal kaj drugega. Posvetim tome i to je glavni razlog zašto to ne prihvatam. Siguran sam da u nekoj budućnosti, da li skorije, da li malo dalje, to će biti nešto čime ću se ja baviti, jer košarka je ono što ja najbolje znam i mislim da je bilo glupo istraživati neka druga polja kad već postoji ono čime treba se baviti. Evropska košarkarska karavana se bo zdaj maja preselila v Beograd, Final Four Eurolige je absolutno top dogodek za celotno tole regijo. Kako ga sami vidite in pa predvsem, koga vidite kot glavnega favorita? CSKA, Real Madrid, Žalgiris, Fenerbahče? Mislim da tu favorita nema. Mislim da tukaj favoritov ni. Final Four kao format... Zaključni turnir četverice je vedno pokazal, da so presenečenja absolutno možna. Tista ekipa, ki igra v najboljši formi in bo imela največ sreče, bo osvojila naslov. Ona će da osvoji titul Eurolige. Kdo to bo, ne vem. Imam prijatelje v Fenerbahčeju, zato se morda nagibam k Fenerju.
slabo pratim. Sicer pa slabo spremljam Euroligo, zato privoščim vso srečo vsem, ki bodo tam sodelovali in seveda vsakemu, dobro, ki jo bo osvojil. Poznate določene zgodbe, govorice, kolegi vam zagotovo lahko poročajo o tem, kako deluje Željko Obradović pri Fenerbahče, aktualni evropski prvak je Fenerbahče. Ko si enkrat na Final Fouru, potem je enostavno zadnja stopnička osvojitev tega naslova. Fenerbahče, kako ga sami vidite, tudi kar nekaj srbskih košarkarjev je bilo v vseh teh sezonah vključenih v Fener. Pa dobro, Željko je od Fenerbahče napravil... Željko je z Fenerbahče naredil resen klub. To je ekipa, ki se je želela vrniti v vrh evropske košarke. S prihodom Željka in nekaterih drugih okrepitev so izpolnili ta cilj. Lani so osvojili Euroligo, letos poskušajo to narediti še drugič zapored. Eto, osvojili prvo titulo Eurolige. Ove godine vjerojatno da pokušaju da to urade dve godine uzastopce i Željko kao trener... Željko kao trener je že velikokrat dokazao da je tega sposoben, zato bo zanimivo spremljati kaj bo naredil Fenerbahče. Šta će Fenerbahče? CSKA je ekipa, ki je zelo pogosto, če ne vedno, na samem vrhu po rednem delu sezone, na Final Fouru ravno tako se veliko pričakuje CSKA, imajo Dimitrisa in Tudisa, imajo kar nekaj grenkih izkušenj iz preteklih sezon. Se mi zdi, da lahko kljub tem lažjim poškodbam, ki jih imajo, resno posežejo oziroma nekaj so protagonisti za naslov prvaka. Dobro, CSKA je posljednjih 7-8 sezona u samom vrhu Evropske. CSKA je zadnjih 7-8 sezon u samem vrhu Evropske košarke. Tudi zahvaljujoč proračunov, ki ga imajo na voljo. Podobno je tudi pri Realu. Žalgiris je edina ekipa, ki nima proračuna kot ostale tri, ki smo jih že omenili. Tudi zaradi tega, ker Žalgiris nima tako visokega proračuna, je morda po teh nekaj vprašanjih Žalgiris moj favorit. Kajti bilo bi zelo lepo, da ekipa s kvalitetnimi igralci, ki niso tako plačani kot ostali, pridejo do vrha. Savlada igrače i ekipu koja ima mnogo veći budžet, ali CSKA, kažem... CSKA, kot rečeno, vsako leto kakšnega igralca spusti, pridejo do velikih novih okrepitev in zagotovo bodo še naprej v vrhu evropske košarke. Ekipu reprezenti neke ruske košarke i ja sam siguran, da će oni u budućnosti biti tu gdje jesu. Real Madrid in zlasti Pablo Laso je ponudil odprte roke Luki Dončiću, kljub temu, da se je poleti poškodoval Sergio Llull na pripravah za reprezentanco, je dal 19-letnemu košarkarju, oziroma takrat 18-letnemu košarkarju, praktično vso svobodo v igri. Kako ste videli njegove igre? Skazalo se je na koncu pozitivno, Real je prvi trenutno v Španiji, je na Final Fouru. Da budem iskren, Luku nisem imel priliku mnogo da gledam. Iskreno, nisem imel veliko priložnosti spremljati Luka. Pogledal sem par tekem in predvsem lansko evropsko prvenstvo v Turčiji. V Turskoj način, na koji Luka igra je... Način, na kakšnega igra Luka je zavidljiv. Igra, da ima za seboj že kakšnih 10-15 sezon. Davno sazreo, koji ima iza sebe nekih 10-15 sezona i košarka mu je u malom prstu. Košarka mu je u malem prstu. Naslednji korak, za katerega se je odločil, je apsolutno pravilen in upam, da dobi priložnost tudi v Ligi NBA. Tu slobodu koju je dobio ovdje u Evropi, uspjeti da dobije i u nekom NBA klubu, za njega bi najbolje bilo... Sam bi bilo najboljše da gre u klub ki u tem trenutku ni kandidat za naslov prvaka. I hrati ima potrpežljivost počakati igravca kot je on, da se prilagodi in ustali, ter da na koncu okrog njega gradijo ekipo. Na kraju gradi ekipu. I za kraj, da završimo v srbskom jeziku i sa moje strane... Če na koncu zaključim tudi sam v srbskem jeziku, vemo, da ste svoj talent nekoč preverili tudi na prideskanju na snegu. Ne vem, koliko o tem govorite danes. Danes smo na Rogli in tu je smučišče. Ste morda že preizkusili. Ste tekom karijere razvijali ta svoj talent za deskanje na snegu. Snowboarding se več pokazal, kakav je bil. Moj talent za deskanje na snegu se je že pokazal in od takrat več nikdar nisem stopil na desko. Pred tremi leti sem začel smučati in mi je zelo všeč. To je šport, s katerim se ukvarjam po zimi. Za vreme zime bavim. Radim, hvala. Hvala vam.